Zaposleni v podjetju Pangoslar d.o.o. smo bili med prvimi, ki smo že pred več kot 3 desetletji začeli z uvajanjem profesionalnega sistema čiščenja, izobraževanjem čistilnega osebja in uvajanjem strojnega čiščenja. Smo med redkimi, ki redno prirejamo brezplačne seminarje in šolanja pravilnega, ekonomičnega in ergonomskega postopka čiščenja. Svetujemo pri izboru čistil, orodij in strojne opreme ter izdelamo načrt čiščenja. Ponosni smo, da je večina sanitarnih inženirk in inženirjev prav v podjetju Pangoslar pridobila praktično znanje in strokovne nasvete. Profesionalen pristop se nam bogato obrestuje, saj široko paleto produktov že desetletja oskrbujemo nekatere najeminentnejše slovenske ustanove in podjetja, kot so Univerzitetni klinični center, Krka tovarna zdravil, Lek, Slovenske železnice, domovi starejših občanov, šole, vrtci in vsi večji čistilni servisi. Naši strokovnjaki so v nenehnem stiku z najnovejšimi dosežki in trendi na področju čiščenja in pridobljeno znanje z veseljem prenašajo svojim kupcem. Na sedežu podjetja Pangoslar imamo svoj lastni servis in bogato založeno trgovino. Razpolagamo z najkvalitetnejšimi čistili, profesionalnimi orodji in stroji elitnih blagovnih znamk. Columbus, Fermop in Ungar iz Nemčije, 3M iz ZDA, Kiel ter Ghibli in Fimap iz Italije.